Vemo da rischietto. Opale! Si dobro. Dajte vi, da ki bolj enostavnega narest. Da se ne bo kdo poškodval. A prav? Ok, super. Čakaj, ja, še one dva sta tu. Ne, desno, bolj desno, desno. Tako, ja. Odlično. Ona mora priti. Bravo! Yes! Totilen! Hitro, ja, tako, hitro teče čas. Jegor, kako gre? Ana, boš na hitrco povedala, kako ste postavili? Dobro, samo sekundico. No, najprej smo naredili eno oporno palco in z dvema rogovilama. Ja. Pol smo dali, lepo po vrsti palce zložili. Potem smo dali vejice z iglicami, ja. Se navzdol obrnjene. Okay. Potem smo dali še enako z listi, smo naredili vejice z listi. In na koncu pa v mestu smo dali tele suhe liste, ker to zelo pomaga pri zaščiti vode. Da voda ne pride in da zadržuje tudi toploto notri v bivaku, a ne? Torej, ja. Več, ko damo gor, boljše je. Tako. Vi ste v eni uri uspeli zelo lep bivak postaviti, zelo je torej varno postavljen, da se na nobenega nič ne pudre, nič ne pada dol. Nič. Tako, in bomo potem preizkusili, kako dobro drži voda. Jegor, ti si bil vodja druge skupine, pa mi zaupaj, kako vam je šlo najprej. Kako vam je šlo? Se ti zdi, da je ekipa sodelovala? Ja, na koncu pa je zelo dobro sodelovala, bolj pri začetku pa je bilo tako. Ok. Kako ste se lotili naloge? Kako ste postavili bivak? No, na začetku smo dali dve rogovili, ena se nam zlomila, pa smo mogli novo iskati. Aha. Smo jo tako našli. Super. Na to smo dali predolgo palco. Ja. Pa smo začeli staviti druge palce, debele, tanke. Aha, vidim. Pa smo jih nametali kar na en kupač. Moja tehnologija. Aha. Jegor s tehnologij. Okay. Na to smo začeli dajati kar malo prapo. Ja, iglice navzdol obrnene, liste navzdol obrnene. Bolj bliže koncu smo že začeli dajati listi, ker tako metati gor, da bi čim več časa imeli, da bi čim več dali gor, ne. Dali smo tudi praprot. In pa mrtve koprive ste nametali, cel kup, vidim. Ja. To bo zelo dobro pomagalo, ne? Nismo kosilili se. Vidim, da ste vse posilirali. Da, besedno. Da je postalo opustošenje tukaj, nič hudega. Ok, bravo, dobro ste se znajdli, oziroma pa preizkusili, kako da bi smo še tudi tole mah in lubje. Odlično, odlično. Odlična ideja, bravo, super.
lahko že del vrata. Ja, ne več. Halo.